No, in kaj se zgodi? Jaz tam vidim boginjo Šekmet na stebru in jaz vzamem telefon in jo grem slikat in mene Jivet gleda od zadaj in jaz pač poslikam in pridem nazaj in mi Jivet reče, Tjaša, ko si stala zraven stebra, je bila okrog tebe rdeča energija in rdeča energija je v bistvu energija boginje Šekmet. Prvi dan, ko sem prišla v Egipt, oziroma prišla sem ob 2 ponoči in prišla v mojo hotelsko sobo, vsa utrujena od celega dneva letenja. In pridem v hotelsko sobo in mi gospod reče, ki me je pripeljal v sobo, reče, imate najboljšo sobo v hotelu, a ne? In si jaz mislim, ok, ful dober. Pa reče, ja, imate balkon, a ne? In jaz ko, fajn, super. In rekel, ampak ne, vi imate pogled na piramide. In sem bila tako, kako? Mislim, sploh nisem vedela, da je to možno, da si v bistvu toliko blizu piramid, da dejansko pač lahko dobesedno gledaš ven. In moja soba v Kairu je gledala na piramido, saj sem vam pokazala slikco. Dobesedno, jaz, ko sem stopila ven iz moje sobe, sem gledala v piramido. In to je bila tako nora energija. Predstavljali si, da se dobesedno zbudiš ob piramidi. Ne? In pač sploh, se pravi, moj hotel je bil te 3 piramide v Gizi, ne? Najmočnejša je Keopsova, ta največja. In moj hotel je bil dobesedno pred pač to veliko piramido. In ko sem se zjutraj zbudila, je bila ona tam svojo energijo. No, in prvi dan smo v bistvu odšli na ogled prvih piramid, ki so pač bile ustvarjene, nastale tukaj v Egiptu, in to so te stopničaste, Džoserjeva stopničasta piramida, če ste že slišali. No, in zraven te stopničaste piramide je bil en tak ful velik kup pač peska, ne? In gremo mi pač v ta velik kup peska in reče Jivet, duhovna učiteljica, pri kateri sem, z njo sem bila že v Kambodži, tisti, ki ste me spremljali takrat. Reče, ja, ta piramida se je sicer že porušila, ampak pod njo, pod tistim velikim kupom peska, so prvi zapisi v hieroglifih in prve informacije, prva sporočila, prva zavest je napisana noter. In gremo mi dol in to je tako pač, ko prideš v piramido, to se moraš pač čist skloniti, to si čist male prostore, da ti prideš noter. Dobesedno se moraš prekloniti dol na pol, da prideš noter. In mi lezemo tam v to piramido in pridemo v prostor. Zunaj pač to je dobesedno kup peska, a ne? Prideš noter, je pa stene so popolnoma izrezljane iz hieroglifov in takole dol tečejo zapisi, v bistvu ta sporočila. In ko sem jaz noter prišla, meni je začel delati, meni je postalo vroče, potit sem se začela, pa sploh ne zaradi vročine, ampak zato, ker je toliko močna energija bila noter. No, in potem smo naredili pri Jivet Siten sem, to je učiteljica iz Nove Zelandije. No, in nas je, in kaj je še zanimivo, a ne? Jaz pač sem začutila, da bi šla rada v Egipt, da me je Egipt poklical v bistvu pol leta nazaj. In ko sem jaz začutila, ko so obe zanje v bistvu začutile, da bi šle v Egipt, sva se pač takoj prijavile in to, in par dni pred odhodom, zdaj septembra, so v bistvu zvedle, da bova sami na tem retreatu, da sploh ne bo nobenih drugih, da sva samo mi dve, pa ta duhovna učiteljica, ne? In sem bila jaz tako, wow, kakšno obilje, ta retreat bo prav za naju narejena, ne? In, no, in ko smo prišli sem in smo v tej piramidi, podrti piramidi, kjer so ti prvi zapisi delali meditacijo in blagoslov, me je Jivet postavila ob to steno, kjer so bili v bistvu te zapisi, in to so v bistvu prve kode, prve informacije, prva v bistvu zavest, ki je bila napisana, in to so pač resnice življenja tam noter, a ne? In me ona nasloni na to steno, s hrbtom me nasloni na to steno in mi da blagoslov in reče, v tem trenutku se vse te kode, vsa ta zavest, ki je napisana v tej piramidi odpirati. Mene je napolno začelo dogajati. No, in kar se je zgodilo, je, da se je v bistvu v tisti piramidi pod tistim kupom peska dobesedno meni moj kanal totalno odprl. In še cel dan,
ko smo hodili po tistem koncu, meni je v glavi žarel, meni se je moj kanal odprl, meni so se začele downloadati informacije. In kar je bilo najbolj zanimivo je to, zaradi tega, ker smo pač v tej piramidi delali obred, so prišli do nas policija, dobesedno pač policija, turistična policija, in nas je okregala, da ne smemo mi v bistvu delati obreda znotraj piramide, zaradi tega, ker jih je ful strah tega, da bi se v bistvu ljudje pripeli na to zavest in zdownloadali pač informacije, ki so tam noter napisane. A ne? In v bistvu so nas malo na nek način malo pospremali, na lep način pospremali ven iz piramide in so nam rekli, da moramo zbrisati vse posnetke in vse, kar smo v bistvu v tisti piramidi posneli, zato da v bistvu da bo vse tako, da ne bo šla nobena informacija pač naprej, a ne. No, in še pol, ko smo mi vse si ogledali tam in pri vsaki piramidi jo doživeli in to, ko smo šli mi ven od tam, so nas še enkrat poklicali in smo mogli na policijo od te pač turistično policijo, tako ful je bilo hecno, zato da so se prepričali, da v bistvu nismo nobenega posnetka pač nesli s sabo ven. In v bistvu to je bila moja takoj prva izkušnja tega, ne, kako res, v bistvu kakšne močne informacije so res zapisane znotraj teh piramid. In v bistvu kako so oni še vedno, Egipčani, še vedno izvajajo dejansko obrede v teh piramidah in njihovi svečeniki se še vedno povezujejo skozi te kanale, ki potekajo čez piramide, na zavest, a ne. In v bistvu zato samo če pač si v skupini nekega takega svečenika, da ti dopustijo, da si v bistvu dost odprt in dost zavesten, v bistvu ti lahko greš v piramido, a ne. Ja, evo, Tjaša sprašuje, kako da so mi potem pustili meditirati v drugi piramidi. Evo, bom zdaj naprej povedala. No, v glavnem, to je bil prvi dan, a ne, in kar se je zgodilo je, mi smo šli pa še v muzej, pa tralala, skratka, vse živo smo si pogledali, ampak meni je začel na polno dogajati, meni se je moj kanal odprl, meni je to glava bolela, da jaz, ko sem hodila po tistem muzeju egipčanskem, sploh nisem mogla slediti, zaradi tega, ker me v bistvu toliko so se mi začele v bistvu sporočila downloadati, da sem samo čakala, da v bistvu pridemo v hotel. In ko smo prišli v hotel, meni se je to kvartelo, da sem se kumi na poslov legla in sem sama rekla, Anji, jaz moram začeti kanalizirati. In sem sam pritisnila recording pač na mojem diktafonu in začela prenašati sporočila. In se mi je oglasila, jaz veliko egipčanskih boginj sploh ne poznam. Jaz poznam samo Isis, boginjo Isis, to je ta duhovna vodnica, ki jo tudi ves čas v bistvu tebi predstavljam in te spodbujam, da z njo sodeluješ. In to je boginja, ki je v bistvu je zapisala našo usodo, ona je zapisala našo dušno pogodbo, a ne? In jaz ogromno sodelujem z boginjo Isis. In ostalih pač egipčanskih boginj jaz ne poznam. No, ampak v tistem, ko sem jaz prišla v hotel in se je meni začel odpirati, sta se mi predstavili dve boginji, za katere sem slišala prvič. In prva boginja je bila boginja Bast, ki je začela govoriti sporočila za našo Anjo, ki je trenutno v kreaciji naših energijskih dišav, in boginja Bast je v bistvu tudi med drugimi je njena naloga, da pač podpira oziroma je vodnica vseh, ki ustvarjajo parfume in vseh, ki delajo z vonjavami in z dišavami. In je prinesla nora sporočila dol. Potem je zame prišla boginja Šekmet, ja. Prvič sem slišala za to boginjo, tako, o moj bog, in mi je prinesla res pač noro sporočilo in to je sporočilo, ki bi ga v bistvu želela danes tudi deliti s tabo, zavest, ki je prišla dol in je ful pomembno, no, pač, da se pač vsi zavedamo teh sporočil in teh modrosti, a ne. Tako da zdaj bi ti rada prebrala eno sporočilo, ki je prišlo čez s strani boginje Šekmet za vse nas, in to sporočilo v bistvu pripoveduje o tem, da smo v bistvu vodje in kreatorji svojega življenja.
In te povabim, da zdaj samo zapreš oči in samo poslušaš to sporočilo, ki je prišlo čez strani boginje Sekhmet. Okay. Dve poziciji sta v življenju, ki jih lahko zavzameš. Ena je ta, da vstopiš v situacijo, kot da si kreator nje. Druga je, da vstopiš v situacijo, kot da je situacija nad tabo, da ni bila ustvarjena iz tebe in se dogaja tebi, ti pa si zgolj tisti, ki jo doživlja. Torej, da si manjši od nje, torej ne njen kreator. V obeh situacijah je resnica. Takoj, ko si ne vzameš naziva kreatorja, nehaš kreirati iz pretoka in moči in začneš spiralno izgubljati stvari, odtekati. Se pravi, če ne zavzamemo pozicije kreatorja, da v bistvu vse izhaja iz nas, potem nam odtekajo stvari. V prvem primeru, ko pa se zavedamo, da smo kreatorji vsake situacije, v tem primeru vse k tebi priteka, vse teče k tebi. Ker se ti postaviš v vlogo vodje, ti si vzameš moč vodje in logično nadaljevanje je, da ti je potem dano. Opazuj, kako se odzivaš na situacije, ko se zgodijo. Iluzija je, da kdaj nisi kreator. Samo tvoj te lahko da v to stanje, da je to res. Svet se stoji iz več delcev in čas je, da začneš videti vse delce, ki se povezujejo skupaj v celoto. Toliko let je bil zate aktiven le in zdaj se dviguješ. Prehajaš iz 3. dimenzije v 4., 5., 6., 7. in tako naprej. Vsaka dimenzija ti odpre en del tvoje kreacije, tebe kot kreatorja. V 3. dimenziji, to je dimenzija v kateri smo mi včasih ali pa večino časa, ne moreš ustvariti tega, po čemer od znotraj hrepeniš, s tem, kar uporabljaš. Če hočeš več, moraš uporabljati večje vire v sebi. To pomeni odpreti svojo povezavo za večje dimenzije. Mora stran, ker za kreacijo ni potreben. Ker kreacija ne pride iz zemeljskega ampak iz božanskega zato je pomembno, da se odpreš za dostop do tega To recimo naredimo, ko se naučimo kanalizirati, ne? Predvsem pa opažaj, v katero pozicijo se daješ. Ali si kreator ali si žrtev situacije. Prevzemi pozicijo moči in vse ti bo dano. Se pravi, boginja Sekhmet je dejansko boginja, ki nas spodbuja, da se zavemo, da je vse, kar obstaja, pač naša kreacija. In da to, kar mi doživljamo kot omejenost, nemoč, da se nekaj ne da, da nam nekaj odteka, v bistvu doživljamo samo takrat, kadar se ne postavimo v vlogo kreatorja. Ampak daš roke gor in rečeš, zgodil se je, zame se dogaja, sranje, naprimer, ojoj, ni interneta. A ne, ko se pa ti postaviš v vlogo kreatorja, je pa samo vprašanje, kaj lahko naredim, da bo internet. Kako lahko energijo usmeram, da bo internet, recimo v tem primeru. A ne? No, in kar se je zgodilo je, da se mi je v bistvu ta boginja Sekhmet pripeljala in zaradi tega, ker sem bila v bistvu v takem kanalu, sva za njo zamujali na večerjo in smo bili dogovorjeni z Yvette in njeno družino, da pač gremo skupaj na večerjo. In ko sem prišla dol na večerjo in je Yvette rekla, Tjaša, si v redu, a ne, pač kaj se je dogajalo, sem rekla, da pač
sem rekla, joj, veš, toliko se mi je začelo odpirati, da sem pač mogla kanalizirati. In je rekla, daj povej, kaj si dobila. Ona je ful navdušena v bistvu nad mano in sem tudi v Kambodži kanalizirala za njo in je bila v bistvu ful vesela, da delim z njo v bistvu, kaj sem dobila. In potem je rekla, veš, ful zanimivo, da se ti je oglasila boginja Sekhmet, zato ker takoj, ko si prišla v Egipt, sem videla, da je pač ona ob tebi, In potem je začela razlagati v bistvu, kdo je boginja Sekhmet. In ena od stvari, za katero je zadolžena boginja Sekhmet, oziroma koga spremlja boginja Sekhmet. Boginja Sekhmet je duhovna vodnica orakljev. Se pravi, je duhovna vodnica ljudi, katerih poslanstvo je, da skozi svoja videnja, skozi svojo odprtost, skozi svojo povezavo delijo naprej resnico. In kar je noro, je, da ko sem bila nazadnje na retreatu v Kambodži, se je meni zdownloadal, sem jaz dobila zavest za mojo spletno šolo modernih orakljev. Jaz nikoli prej nisem razmišljala o tem, da bom jaz imela šolo za moderne oraklje. Vedela sem, da želim imeti neko skupnost, kjer predajam znanje. In v Kambodži se mi je pripeljalo, da mora se šola imenovati moderni oraklji. In potem pridem sem in boginja, ki se prva naveže name in ki od momenta, ko sem jaz tukaj, začne z mano sodelovati, je boginja Sekhmet, ki je boginja orakljev. In mi reče Ivet, reče Tjaša, pač se ti si orakelj in to ful močan. Ona pravi, da pač je delala z veliko učitelji po svetu in v Aziji in je rekla, da toliko natančnega medija, kot sem jaz, ona še ni srečala. In je rekla, Tjaša, ti moraš deliti naprej v bistvu to znanje in to resnico, zaradi tega, ker pač si poslana na ta svet, zato da si orakelj in da prebujaš v ljudeh oraklje. In pol jaz njej začnem razlagati, da imamo mi to šolo in da sem jaz kreirala to šolo, In ona čisto navdušena. In je rekla, to je to, pač. Rekla, odkar sem te videla v Kambodži, imaš zraven Marijo Magdaleno. In jaz z Marijo Magdaleno nikoli nisem sodelovala. Nikoli me ni poklicalo, da bi sodelovala z njo, Ker pri meni je tako, ko se meni pač vodnik pripelje in predstavi in reče, zdaj bova sodelovala, pol jaz grem in sodelujem, Ne grem tako na silo raziskovati, ker pač čakam, da me pokliče. In od momenta, pač, ko so se midve z Ivet pač srečale v Kambodži, je rekla, Tjaša, ti imaš zraven Marijo Magdaleno. Je rekla, ona dela s tabo, In Marija Magdalena je bila v bistvu tudi dejansko svečenica in je prinašala resnice in je bila tudi orakelj. In ona pač je imela veliko šolo za oraklje, In je rekla, in zdaj prideš sem in se najmočnejša od boginj, egipčanskih boginj, poveže nate. In to je Sekhmet, ki je spet za oraklje, In se pač vse stvari se noro sestavljajo. Pač prav, wow, jaz sem kar mravljince, pač tako noro se stvari sestavljajo. V glavnem, in bom malo preskočila na današnji dan. Danes sem bila v templju boginje Isis in jaz tam na enem stebru zagledam upodobitev boginje Sekhmet. Sekhmet je tukaj upodobljena kot boginja, ki ima levjo glavo. Zato, ker je njena energija toliko močna in toliko intenzivna, se je v bistvu na tak način upodabljala. No, in kaj se zgodi? Jaz tam vidim boginjo Sekhmet na stebru in jaz vzamem telefon in jo grem slikat in mene Ivet gleda od zadaj in jaz pač poslikam in pridem nazaj in mi Ivet reče, Tjaša, ko si stala zraven stebra, je bila okrog tebe rdeča energija in rdeča energija je v bistvu energija boginje Sekhmet. In jaz, a res? Nisem jo videla, pa jaz zelo vidim te stvari, tako da jo nisem videla. In grem gledati nazaj na telefon in pogledam na telefonu in sem ujela rdečo barvo, njeno svetlobo v sliko. In je na sliki stebra v levem kotu rdeča svetloba. Se pravi, se nam je dobesedno pokazala boginja Sekhmet. Tako, res iz vseh koncev dobivam v bistvu spodbudo, da v bistvu
delim naprej kot orakelj in učim naprej oraklje. No, in kar se je zgodilo potem pač po tem prvem dnevu, ko sem jaz vse to skanalizirala, ko je čez mene vse to prišlo, mene je začelo boleti grlo. Jaz sem postala tako v momentu prehlajena, iz nič sem postala prehlajena, praskat. Pač dobesedno, jaz sem Ani rekla, jaz bom zbolela, ker se je to začelo dogajati na fizičnem telesu. In zakaj? Zaradi tega, ker je v bistvu boginja Šekmet meni med sporočilom, ki mi ga je predala, je rekla, Tjaša, ti moraš deliti resnico skozi tvoj glas, skozi tvoje besede, ki niso samo napisane, ampak morajo biti izražene. Ker ko pridejo skozi tvoj glas, te besede, se ustvari vibracija, ki pride do ljudi. In meni se isti večer, in meni se je pač, jaz sem začer skoraj brez glasu ostala, hripala sem, ker se mi je začelo v bistvu to čistiti. Da bom res še bolj v bistvu se osvobodila vsakih blokad, da bom jaz lahko še bolj delila svojo resnico. To je zdaj tako mi začetek zgodbe. V glavnem, gremo spat, naslednji dan je bil naplaniran obisk velikih piramid. In kar jaz nisem vedela, je to, da se je Ivet dogovorila, ne vem na kakšen način, na nek čaroben način, je ona zrihtala, da bomo šli mi zvečer noter v to veliko piramido meditirati, ko bodo piramido že zaprli. In se je s temi varuhi piramide in tudi potem s to turistično policijo nekako zmenila, da bomo mi to doživeli. Še prej smo šli pa v bistvu pogledati ostale piramide in pred Sfingo. In pridemo mi pred Sfingo, da bomo meditirali. Jaz sem bila še kar grlo, čisto neto, čisto sem bila Boga. Ves čas sem pošiljala zlato svetlobo in pretok čez telo in sem rekla, pač meni se je toliko dogajalo, sem dobesedno bila cel dan kanalizirala, toliko sem bila odprta in sem rekla, ok, nisem v uporu, spustim vse blokade, dovolim, da se zgodi, kar se ima za zgoditi. In ko smo na takih točkah in ko smo fizično slabo, moramo samo dovoliti, da se zgodi, zato ker takrat toliko energija čez udar, takrat se toliko v bistvu, mi pa zakrčimo, ne? In jaz sem bila najprej tako, joj, nočem zboleti. Ampak pa sem bila, ne se zgodi, ne gre vse ven iz moje 5. čakre, kar je tle zablokirano, In mi pridemo pred Sfingo, to je bilo zdaj naslednji dan, da bomo meditirali pred Sfingo, se usedemo in meni začne v maternici trgati, mene začne maternica boleti, meni gre kar slabo mi rata. In začne Ivet voditi meditacijo. In meditacija je bila za zdravljenje in čiščenje vseh blokad, ki so v maternici. Jaz sem tako sekundo pred tem začela totalno doživljati mojo maternico in potem je meditacija za maternico. Noro se mi dogaja spet in pazi to, jaz pridem v hotel po tej meditaciji in meni se ulije menstruacija. Pa še zdaleč ne bi smela zdaj priti, mislim, ne bi smela, ni zdaj čas za mojo menstruacijo, ne. Meni se ulije menstruacija, samo bom kar povedala tako, kaj je, saj smo, In meni se začne čistiti zdaj še druga čakra, meni se tako napolno začne dogajati, In druga čakra je zadolžena za naš pristen izraz, da mi damo ven našo energijo, da smo mi to, kar smo. 5. čakra pa zato, da mi to izrazimo, da mi to povemo. In meni se začneta obe čakri napolno čistiti, No, in gremo potem mi zvečer, da bomo šli v to Keopsovo piramido, jaz čisto navdušena, dam namere, da bom lahko noter kanalizirala. No, in jaz vsa navdušena, da mi gremo zdaj v Keopsovo piramido in pridemo tja in tako, nas je 5, tam je bilo 12 ljudi, policaji, varuhi piramide, to je bilo tako kot ena odprava, predsednike, pa Napoleon je bil noter v piramidi s posebnim spremstvom, to so vsi pomembni ljudje tega sveta, so za njih zaprli piramido, da so šli lahko noter, zato ker so rovi v piramidi, ki so za turiste, pa so rovi, ki so samo za posebne ljudi. In jaz sem se znašla tle v Egiptu in se mi je skreiralo, da grem lahko noter v piramido v vse te rove. In jaz sem bila samo,
Hvala lepa, vesolje, hvala lepa za manifestacijo. Ful vesela, ful hvaležna. In pridemo mi pred Keopsovo piramido. Jaz sem bila tako ful hvaležna, ful vesela, da gremo zdaj tja. In se začnejo nad piramido zbirati orli. Orel je pa ptica, ki je simbol boginje Isis. In pač boginja Isis je tukaj cela carica, ne? Ona je tako ena najmočnejših boginj, egipčanskih boginj. In se začnejo nad piramido zbirati jata orlov. Tako dobesedno nas je Isis vabila, da gremo pač noter, ne? V glavnem, in to je spet tako, spet se plazaš, ker je to tako, to so taki rovi, da pač Bog ne daj, da imaš hrbtenico poškodovano, ker po moje se kar zatakneš tam noter, ne? V glavnem, in mi lezamo gor in nas najprej pripeljejo v bistvu v prostor, kjer naj bi v bistvu bil sarkofag Keopsa. S tem, da še ko smo stali zunaj pred piramido, mene Jivet pogleda, pa mi reče: Tjaša, daj, ko boš noter, daj se malo poveš, mene zanima, kaj boš dobila od tej piramidi. Zaradi tega, ker pač vsi vemo, da noben ne more pojasniti, kako so te piramide pač nastale. Lejte, te kocke, pač iz katerih je ta piramida sestavljena, to so tako od 2 do 25 ton težke klade. Ogromne, tako 9 metrov, 7 metrov, to so ogromne zadeve, a ne? In pač naš človeški ne razume, kako je to mogoče, s tem, da takrat ni bilo nobene tehnologije, takrat niso niti kolesa imeli, da bi oni to prevlekli nekako gor, nič, pač to je 5000 let nazaj, takrat nič tega ni bilo, a ne? In nobenemu pač ni jasno, imajo pač, zgodovina ima svoje teorije, ampak v bistvu tudi v zgodovini vejo, da so luknje, da nekaj ni, ne? In v bistvu načeloma, a ne, uradno je pač teorija takšna, da so bile pač piramide postavljene kot grobnice za njihove kralje, da so jih mumificirali, so jih dali v sarkofag in so ta sarkofag v bistvu nad ta sarkofag postavili piramido kot pač na nek način prostor, iz katerega lahko potem duša tega kralja, faraona, gre v posmrtno življenje in se kadarkoli pač vrne nazaj. A ne? To je v bistvu zgodovinska razlaga. Tako na kratko. Ampak vsi vemo, da so te piramide veliko več kot to, zaradi tega, ker so postavljene v poziciji z zvezdami. Piramide so na takih točkah, ko prideš tja, telo ti začne takole delati, če si vsaj malo senzitiven, a ne? V glavnem, in mi reče Jivet, rekla: Tjaša, ti si toliko natančen medij, daj, ko boš noter, daj, prosim, odpri se, mene zanima, kaj boš dobila, pač, kaj je tukaj zadaj, a ne, kako so bile v bistvu, jaz mislim, da obstaja še kakšen rov, ki pač vodi v to piramido, ker ta rov, ki je trenutno odkrit, pač ko so noter prišli, a ne, v ta rov, skozi ta rov pač je bila grobnica prazna, se pravi, oni niso najdeli mumije oziroma polnega sarkofaga od tega kralja, pač Keopsa, a ne. In so rekli: ok, je nekdo že prej prišel, pa je oropal, to je pač uradna teorija. No, in mi gremo noter, jaz z namero, da ko pridem noter, da bom doživela, kar imam za doživeti, ful hvaležna, da bom imela priložnost 2 uri biti noter v piramidi, to je pač najmočnejša piramida na svetu, a ne, v teh energijah in se odpreti in kanalizirati. In je bilo tako, wow, yes, kaj tasga. In gremo mi noter, gremo najprej v to Keopsovo pač grobnico, kjer je bil njegov sarkofag. Začnemo z meditacijo, meni se začne celo telo tresti. Jaz sploh nisem imela kontrole nad telesom, meni se je začelo celo telo tresti. Jaz sem bila tako, kot da bi me priklopil na elektriko. Meni se je moj kanal odprl, začel mi je dogajati, sporočila so začela noter prehajati in noge so mi utrpnile. Jaz sem sedela in meni pač nisem čutila nog. In sem se najprej kar ustrašila, ojoj, kaj zdaj to, ne? Ampak pa sem takoj videla, to je energija, sam dovolj, Tjaša, sam dovolj.
sem sam dihala in sem sam začela uživati in sem se odprla in so vse boginje prišle. Je prišla Isis, je prišla Šekmet, pa Bast, pa Hator, to so te egipčanske boginje, to so se kar zbrale okrog mene. In del tega obreda, ki ga je Ivet vodila, je bilo v bistvu tudi to, mene takrat v tistem momentu je meni nehala boleti maternica, nehal boleti grlo, jaz sem bila tako čist zdrava. In pač del tega obreda je bilo to, da v bistvu, da so oni nam omogočali, da smo se mi lahko ulegli v ta sarkofag. In ko mene Ivet povleče, pač ko mi sem hodila, noge sem za sabo vlekla, da se bi jaz ulegla v sarkofag, je meni se uklopil in sem si mislila, kaj, ne bom šla jaz ležati tle, ki je en kralj umrl in njegova mumija not ležala. Pač to pa res ne bom jaz tle not ležala, ne. Ampak v tistem je mene Ivet že noter dajala v tisti sarkofag. In ko sem se jaz ulegla v tisti sarkofag, jaz vam povem, meni je telo začelo toliko tresti. Če sem se prej tresla, sem bila zdaj tako prižgana na polno, ker je očitno tako bil postavljen v tako pozicijo znotraj te piramide, kjer je najmočnejši tok, ne. To je meni, ker še dobro, da sem bila not v sarkofagu, ker to je bilo tako, jaz bi po moje ven padla. Če bi bilo to nekje, da bi lahko ven padla, bi jaz ven padla. Toliko me je tresala, ne. V glavnem in pol se konča ta obred in se uležam in meni začnejo sporočila prihajati in mi začnejo egipčanske boginje v bistvu prenašati sporočilo. In bi vam zdaj želela prebrati, kaj sem dobila za vse nas, ker sem dala namero, jaz sem rekla, prosim, ko bom v Keopsovi piramidi, naj pride do mene sporočilo za mojo skupnost, za vas, za vse nas. In te spet povabim, da zapreš učke in samo dovoliš si slišati to sporočilo. To sporočilo nam prenašajo egipčanske boginje, naravnost iz Keopsove piramide. Zaklade nosiš v sebi in ti gledaš sebe od zunaj in hočeš videti resnico. Tam je ni. Nikoli zunaj ne boš našel tega, kar je znotraj. Edina pot je, da se odpreš, da greš globoko in si dovoliš svojo pozornost za dlje kot samo za trenutek usmeriti v svojo notranjost. Ko tam ostane dlje časa, se pravi v tvoji notranjosti, začneš prebujati svoje zaklade. Tvoja naloga je gledati od znotraj ven, ne od zunaj navznoter. Ko boš na svoje življenje gledal od znotraj navzven, bo imelo vse, kar se dogaja, smisel. Dvoma ne bo, strahu ne boš občutil, primerjava ne bo potrebna. Boš le ti, ki doživlja sebe skozi sebe. Zato je tvoja naloga ustvariti si prakso vstopanja v svojo notranjost. In tam ostani, tja se vračaj. Vsak dan znova. Na ta svet si prišel za zakladi in samo ti jih imaš moč deliti. Samo tvoji so unikatni in edinstveni. In ko je to sporočilo v bistvu prišlo skozi mene, sem zelo jasno v bistvu videla to, kako je res pomembno, da se zavemo, da vse te stvari, ki se nam v življenju dogajajo, so pikice tega življenja, te ekspanzije velikosti tega, kar mi smo. Pač mi smo prišli sem iz svojih dušnih kraljestev, iz zvezdnih vesolij, mi smo prišli sem doživljati en aspekt sebe. In stvar, ki se ti zdaj v tem trenutku v tvojem življenju morda zdi velika, težka, boleča, je v bistvu samo en aspekt tebe.
eno doživljanje tebe. In je noro res pač, kako pozabimo na to, kdo res smo, kaj je ta duša znotraj, ki se je razširila in je prišla tudi v to življenje doživljati. In v bistvu čas ni linearen, ni črta, čas je krog. To pomeni, da mi dobesedno istočasno obstajamo v vseh svojih dimenzijah. In ko boš v taki situaciji v življenju, ko ti bo hudo, ko boš v dvomu, boš v strahu, v primerjavi, se pač spomni, da pravi zakladi, kdo ti res si, kaj ti res imaš, so znotraj. In jih ne boš našel, če boš zunaj spreminjal svoje življenje in se boš ukvarjal z zunanjim svetom. In nas v bistvu to sporočilo vabi, da ustvarimo si prakso prihajanja nazaj noter, karkoli to zate je. Zame to, da pridem nazaj noter, je to, da sem povezana z duhovnim vodstvom, da kanaliziram, da meditiram. To je zame vračanje vame. In vsak ima nekaj svojega. Verjamem pa, da če boš povezan z duhovnim vodstvom, 1000% verjamem, da se boš vračal nazaj in se boš dejansko zavedal tega, kdo res ti si, in potem lahko iz tega dela sebe živel. In takoj zatem, ko je to sporočilo prišlo, je prišlo sporočilo še za piramide. A vas zanima? Kako so nastale? Kaj je zdaj ta skrivnost zadaj za piramidami? Ok. Zavest, ki je prišla za piramide, je sledeča. Ne poskušaj v zavesti, v kateri ti obstajaš, razumeti, kako so bile piramide izgrajene. Zavest, ki jih je zgradila, je drugačna od tvoje oziroma od vaše kolektivne zavesti, v kateri trenutno bivate. Vse, kar lahko rečemo, je, da je bila piramida ustvarjena z največjo lahkoto. Da je bila zavest v manifestaciji energije v formo. Se pravi, da se je skozi proces manifestacije energije, frekvence ustvarila forma. To pomeni, da so bile dejansko te piramide, sploh niso bile zgrajene z našimi rokami, z rokami ljudi, ampak so bile dejansko zgrajene skozi višjo zavest, z zavestjo, ki so jo takrat ljudje imeli, oziroma pač, ko se je takrat ta energija manifestirala v formo. Keopsova piramida, uradno, to zdaj uradno povem, Keopsova piramida ima uradno en vhod in 3 grobnice, oziroma 2 grobnice in en prostor spodaj. No, zavest, ki je prišla do mene, je sledeča. Še narisala sem. Keopsova piramida ima v resnici 5 vhodov. Je labirint in vsak tunel vodi v eno dvorano. V vsaki dvorani je sarkofag, ampak samo v 5. dvorani je pravi. Šlo je za pretok zavesti skozi različna polja. To pomeni, da so obstajali te tuneli, zato da je lahko zavest skozi piramido prihajala v piramido. Vsaka piramida, ki obstaja na svetu, ima svojo dvojčico na drugem koncu sveta, ki ni nujno piramida, kot jo vidite tukaj, se pravi v Egiptu, ampak je forma, ki je v obliki piramide. To dobesedno pomeni, da vse piramide, ki obstajajo na svetu, te, ki smo jih najdeli, pa te, ki jih še nismo najdeli, so v bistvu med sabo energijsko povezane. In vsaka piramida ima dvojčico, ki drži v bistvu polarnost, to vibracijo, ki tle dol prihaja, ta druga piramida na drugem koncu sveta v bistvu stabilizira. Zato, da sploh lahko piramida fizično obstaja pač v našem nivoju zavesti, to, kar mi vidimo. Ta prostor, se pravi, kjer sem jaz takrat bila, se pravi ta grobnica, naj bi bila to grobnica od Keopsa, ni edini za močjo. Najmočnejši prostor še ni odprt. Odpirajo se vrata, se pravi vrata v piramido, te tuneli, zdaj vemo samo za en tunel.
odpirajo se vrata skladno s tem, kako se pri vas dviga zavest. To pomeni, da ko se bo pri nas, v naši kolektivni zavesti ljudi, ki trenutno obstajamo na planetu, zavest dvignila višje, bomo lahko sposobni videti in najdeti in tam bo drugi tuneli, do katerih bomo lahko prišli. In v bistvu ta piramida ni samo en tunel, ki gre noter in tam je pač grobnica, ampak je dobesedno labirint različnih vhodov. To je zavest, ki je prišla skozi mene. In za enkrat toliko, ok? Bomo še kdaj govorili več, ne bi rada zdaj predolg časa zgubljala o tem, ampak dejansko nas te piramide spominjajo na to, da to, kar mi doživljamo znotraj svoje realnosti, mi doživljamo samo zato, ker je naša zavest toliko velika. In če je tvoja zavest toliko velika, boš ti doživljal samo to. V momentu, ko se tvoja zavest razširi, začneš ti videti stvari, začneš ti doživljati stvari, začneš ti videti, da obstaja veliko več. In zakaj mi ne moremo s prostim očesom, zakaj večina ljudi ne more s prostim očesom videti duhovnih vodnikov in drugih biti? Zakaj ne? Ja, zato, ker še naša zavest ni tam, da je to mogoče. A ne? Dejstvo pa je, da vsak to zmore in zato sem jaz toliko v bistvu predana temu, da vam pomagam vzpostaviti povezavo z duhovnim svetom, da vas spodbujam, da se naučite kanalizirati in da te naučim kanalizirati. Zaradi tega, ker ko se ti odpreš, tebi se dobesedno zavest razširi in začneš ti videti dimenzije, ki jih prej nisi videl. In v bistvu nič ni v tem svetu, nič ni nemogoče. Vse je mogoče, ampak ti rabiš imeti zavest tako široko, da boš ti lahko doživljal to, kar je mogoče. A ne? Tako da v bistvu to potovanje v notranjost Keopsove piramide je bila zame zelo, zelo močna izkušnja. In potem smo šli še v kraljevo, od kraljice grobnico in potem smo šli še čist dol pod piramido, ker vse piramide so med sabo, pazi to, vse piramide na tem platoju so med sabo s tuneli povezane. In so nas peljali čist dol, kjer se v bistvu te tuneli začnejo. Te tuneli še niso v bistvu odprti, raziskani do te mere, da bi se ti lahko sprehajal. In ko smo bili tam od spodaj, tam je dobesedno jama. In me pelje ta varuh piramide tam v en kot, čista tema, en kup peska spet, na en stol sedeti, stol. To je pač iz kamna, In jaz lezem tam, še oblekco sem imela, lezem tam gor 2 metra visok na tist kamen in on meni reče, good place for meditation, prayer, do this. Dober prostor za meditacijo in molitev, daj, nared to. In se jaz usedem, do takrat sem že čutila noge, zato ker smo tako hodili gor pa dol v tej piramidi. In se jaz usedem na ta kamen. Meni začne spet tok teči čez, jaz začnem spet vibrirati in pride Ivet in me zagrab za stopala. Rekla, Tjaša, ti boš meni čist pobegala, dej. In me drži dol. In v tistem dobim tako najmočnejše sporočilo povezano za ljubezen, ki ga nisem napisala, ker nisem imela zvezka tam, ampak v bistvu sporočilo, ki je prišlo, je to, da v trenutku, ko prebudiš popolno ljubezen do sebe, si lahko v odnosu, partnerskem ali pa drugem odnosu, s katerokoli osebo na tem svetu, ki je prav tako prebudila ljubezen do sebe. In da iskanje pravega partnerja je iluzija. Ker ko ti iščeš zunaj, to je ta zaklad, spomni se sporočila, ki sem tega predala. Iščeš zunaj to, kar bi rad, ne boš nikoli tega našel. In kar se tiče ljubezni in partnerstva, sporočilo, ki je prišlo, je, da ti moraš iti vase, to, kar mi že skozi govorimo, in znotraj sebe prebuditi sprejemanje celega tebe, vseh aspektov tebe. In ko si v tem sprejemanju sebe, si ti v bistvu v ljubezni
In v tem stanju se ti lahko povežeš čisto vsako osebo, ki ima prav tako stik s sabo in je v ljubezni do sebe. In v bistvu se iz tega kreirajo božanska partnerstva. Ne iz tega, da je perfektna oseba zunaj tebe, ampak da si ti v vibraciji sprejemanja in ljubezni sebe. In do tja pridemo s tem, da se spet obrnemo vase, da se negujemo, da zase skrbimo. In ko si ti v bistvu znotraj sebe v ljubezni, lahko katerakoli oseba, ki je tudi v odnosu do sebe v ljubezni, pravi partner zate. V glavnem, zelo močno doživetje, res intenzivne izkušnje in ta Keopsova piramida mi je res pustila zelo velik pečat. Tako da potem še, ko sem prišla ven, nisem mogla iti spat, no. Toliko sem bila v bistvu energijsko čist prežeta, odprta, pretočna in noro, no. In v bistvu najmočnejše sporočilo, ki sem ga dejansko želela danes prenesti čez, je, da smo toliko več kot to, kar se naš omejeni zemeljski zaveda. In da je naša naloga dejansko v tem dvigu zavesti ta, da se ukvarjamo s tem, kar je znotraj, ne? Da gremo vase, da se vračamo vase in več ljudi, kot bo to naredilo, večji bo preboj. No pa mogoče še ta zanimiva informacija, z Ivet sem pol klepetala in je rekla, da v bistvu dolgo časa so verjeli, je zavest prihajala oziroma so verjeli, da bo ta nov preboj, ki bo zdaj prišel iz Azije. A ne, tam Nova Zelandija, Azija, da se bo tam zgodil v bistvu premik, ki bo potem na cel svet vplival, ampak da dejansko zdaj prihajajo sporočila in to je sporočilo, ki sem ga tudi jaz dobila lani, pa nisem si upala začeti o tem govoriti, ker sem si rekla, bom raje še malo počakala. Sporočilo, ki mi ga je v bistvu danes povedala, je to, da zdaj prihajajo sporočila, da bo prebuditev v bistvu prišla iz Evrope. In da smo mi, ki smo v Evropi, tisti, ki bomo zdaj planet potisnili v drugo vibracijo. O, moj Bog, mi bomo to naredili, ne? Saj cel svet, itak. Ampak hočem to povedati, da zdaj rojstvo te energije v bistvu prihaja ven iz Evrope. In bo Evropa tista, ki bo dejansko potisnila naprej in potem bo to imel efekt na Azijo in šele potem na ostale dele sveta, a ne? In in v bistvu je Ivet mi delila to, a ne, rekla, Tjaša, a ne, jaz te vidim, kako v bistvu, kako pomembno je tvoje delo, to, kar mi počnemo, a ne, to, kar jaz delim s tabo, to, kar mi ozaveščamo. Rekla, zaradi tega, ker ti boš ena izmed teh, ki boste v Evropi naredili ta premik, da se bo tukaj preveslo in se bo dvignil, a ne. In pa sem dobila še eno res ful lepo vabilo, nekaj, kar v bistvu sploh še nobenemu nisem povedala, boste vi zdaj prvi. V bistvu me je Ivet povabila v Malezijo, da me poveže z skupnostjo tam, da začnemo deliti ta sporočila in zavest. Ne vem, sploh sem si čist brez besed v bistvu, ne. V bistvu se mi je danes ogromno odprlo priložnost tudi, da se v bistvu moje delo nadaljuje tudi na drugem kontinentu, ne. Tako da, ko bo pravi čas, jaz rečem. Zdaj sem mislim, da povedala vse, kar sem nameravala, je zdaj tukaj prišlo, tako da če ima kdo še kakšno vprašanje, mi lahko date vprašanje. Sicer pa bomo zaključili. Sploh ne vem, koliko je ura. A mi kdo pove, koliko je ura? Tle pa zdaj bobni na polno ropotajo. Sem govorila tudi z Ivet in mislim, da namera je, da ustvarva priložnost, da se obedve oglasiva, da pride ona na naš live, da bo še ona delila v bistvu zavest, ki prihaja. Rekla je, da dejansko, kar Aziji trenutno manjka oziroma kar Azija potrebuje, je ful natančne medije.
In zato ona je v bistvu ful navdušena nad mano in bi rada, da pridem tja. Je rekla, Tjaša, tebe bodo tam pojedali. Rekla, tam boš ti prišla, je rekla, tebe bodo tam pojedali, ker so Azijci ful. Pač ona meni skozi reče, Tjaša, to mi je všeč, zato ker to, kar ti prenašaš čez, je ful konkretno in si ljudje lahko s tem pomagajo. In si zelo v bistvu prizemljuješ duhovnost do te mere, da duhovnost postaja življenje. In to je res, to je moja namera od vsega začetka, da v bistvu zavest, ki bi jo jaz te prenesla, da bi bila toliko uprijemljiva, da si ti lahko s tem pomagaš. In je rekla, pač vidim te, kako v bistvu imaš natančen kanal in koliko konkretne stvari lahko dol preneseš. Je rekla, v Aziji pač so željni tega, da v bistvu bi nekdo toliko natančne uvide prinesel. Tako da zato mi želi odpreti v bistvu vrata v tisto smer. Tako da ja, evo, dragi moji, to ogromno je še sporočilo. Vam bom pokazala moj Isis. Isis sem si kupila kot kipec. Lejte jo, ni lepa. Ja, v bistvu to. Zdaj se mi je kar zaprl, so nehali govoriti, tako da očitno je čas, da gremo spat. Jutri pa spet vstajam ob 4, zaradi tega, ker gremo v puščavo gledati sončni vzhod, tako da to bo po moje ful noro, in v tempelj Abu Simbel. Danes sem bila v templju boginje Isis, mogoče še to, da zaključim s tem, in tempelj boginje Isis, kjer zdaj stoji v mestu Aswan, na enem otočku so ga v bistvu tja prestavili, zaradi tega, ker tam, kjer je prej bil ta tempelj, je voda zalila, pač Nil je poplavljal in je zalil cel tempelj. In potem je UNESCO takoj aktiviral se in so tempelj preselili zdaj na nov otok. In vsi pač hodijo na ta otok gledati ta tempelj. In tudi mi smo šli in je nor, res je nor. In del v bistvu današnje izkušnje je bilo tudi to, da so nas v bistvu ta naš vodič je bil ful je bil dober. In rekel, jaz vas bom nekam drugam peljal, kamor noben ne gre. In nas je on peljal tja, kjer je v bistvu prej stal tempelj. V story moj pogled, toliko so lepe slike, o moj bog, posnela sem ti video. In nas je peljal tja, kjer je včasih stal tempelj in je v bistvu bil zdaj potopljen. In so ostala samo še dvojna vrata, ki so originalna vrata v tempelj boginje Isis. In smo tja prišli z čolničkom in je v bistvu smo dejansko lahko šli se dotakniti in začutiti in je itak spet začela energija teči. Sem tudi en video tam posnela, ki ga bom jutri objavila zate. Tako da zdaj pa se tlele dogaja cel koncert bobnov, tako da očitno že prizemljujejo moje energije. Tako da, ja, izjemno sem hvaležna, izjemno sem vesela, da sem se spet odzvala klicu duše, da sem prišla sem, da vsa ta zavest teče skozi mene, da lahko to s tabo delim, da se vsi skupaj prebujamo. In te res povabim, da greš danes pač spat s tem zavedanjem, ker sem delila zaklada, ki ga imaš noter, ki je samo tvoj. In da se odpreš za to, da najdeš način, da pride jasnost, kako bi lahko sebi dajal več, kako bi lahko sebe vračal nazaj k sebi. In na katerikoli način to počneš, ni važno, samo počni, samo vračaj se nazaj k sebi. Jaz pa obljubljam, da bom še naprej kanalizirala, da bom še naprej lovila vse informacije, ki prihajajo in jih delila s tabo. In joj, ko me čakam, ko bomo imeli Celestial, tečaj za kanaliziranje, to je jesen, sem se odločila, tega ni v programu, tega še moja ekipa ne ve. Sem se odločila danes, v bistvu, ko sem bila v templju od Isis, da bomo zagotovo naredili neko meditacijo oziroma neko povezavo za boginjo Isis, ker je toliko so močna njena sporočila, da bomo tudi to delali, da bomo v bistvu se skozi njeno energijo odpirali za kanaliziranje.